te, ne reci ne, pridruži se nam. Wings, to tupov stiske rok, krepi se naša moč, ki ponese te vse do zmage. Wings, je nasmehnite v oči, na svet se lepši zdi, ko misel nosite, le poglejte. Še nikate, ne reci ne, pridruži se nam. Kot čarobni sine bo nam obarva, odpenete tja, kjer vse se začne. Tja do zvezd, Oblaki beli skozi čas te podijo, življenje si rišeš, le z domišljijo. Ko letiš med zvezde, Wings, kot tupov stiske rok, krepi se naša moč, ki ponese te vse do zmage. Wings, smo vesela druščina, prijatelji za spet, ko misel nosi nas, le poglejte. Wings, čarobni ta Wings, in ko med zvezdami spiš, mogočnih čarobnih žarkih zasije naš Wings. Bloom je uspešno opravila izpit v simulatoriju. Njen izlet v navidezno resničnost je dal Triksicam možnost, da preučijo njeno moč. V sebi ima zmajev ogenj. Izlet je bil skoraj usoden za malega Kika, vendar je na koncu odnesel celo kožo. Rešila ga je lastna lenoba. Pošast in vrba. Ne, ampak resno, zdaj si šla pa predaleč. Temu bom naredila konec. Kaj pa je, Stella? Kaj se dogaja? Flora pretirava tako kot vedno. Samo poizkuse delam, ker se pripravljam na izpit. Ha, lepo te prosim, pripravljaš se že en mesec. V roki hudobnih čarovnic bom premagala z močjo rož. In kaj je tu slabega? Ha, kaj slabega? Če še nisi opazila, je vajina soba postala gromozanski laboratorij. Bloom mi je dovolila, še več. Rekla je, da mi bo pomagala pri učenju. Izpit v simulatoriju sem že naredila, zato... Ja, izpit pa tak. Hej, premagati se morala Icy, Darcy in Stormy, ni bil mačji kašelj. Vem, oprosti, Bloom. Ne ženi si k srcu. Saj vem, da si živčna. Ne ženi si srcu, ko bi videla mojo sobo. Flori sem dovolila, da postavi rože na mojo okensko polico, ker potrebujejo veliko svetlobe. Ampak zdaj je tam cel nasad tiste melmose na roze. Mimoze na dotoze? Briga me, tiste rože zdaj silijo čez moje ogledalo. Ogledalo, Bloom! Razumljivo, ker se od njega odbija svetloba. Ogledalo je veliko, zato jim je tam všeč. Se tudi tole zdi razumljivo? Je kaj narobe? Moje obleke pomerjajo. Zato se jim pa reče na dotoze. Me zanima, kako se jim reče. Naj tako nehajo. Oh, moje obleke. Oh, Bloom, moje prekrasne obleke. Saj ni tako hudo, Stella. Pa je, moje čevlje obuvajo, uporabljajo moje ličila. In poglej jih, popolnoma brez okusa so. Oblečene so tako neusklajeno. Tekna se nič ne pritožuje. Živjo, Musa, si kaj videla Tekno? Ne, od jutra naprej nič. Pa jo moje rastline v sobi kaj motijo? Kakšne rastline? Tukaj v najini sobi? Ja, Tekno sem prosila, naj v omari posadi nekaj semen. No, končno. Hotela sem vzeti hlače, ko me je zgrabil ta ugaben plazeči stvor. Musa, vse od jutra je bila v omari, pa tega nisi opazila. Nimam navade stikati po tujih omarah. No, ne bom zganjala panike, ampak res me zanima, za kakšno rastlino gre. To je trojni S. Trojni S? Sequoia sepatera sprintera. Kaj? Nisem vedela, da tako hitro raste, prisežem, da nisem vedela. Zadrži se, Tekna, ne izgubi živcev. Lepo globoko vdihni, zdaj pa lepo mirno. Tekna, tako mi je žal. Saj razumemo, Flora, ampak čas je, da se znebiš tega morilskega plevela. Prav imaš, takoj grem po stvari. Vse skupaj bom odnesla s seboj v črno močvaro. V črno močvaro? Sobe na Alfeji niso primerne za moje poskuse. Ampak v močvirju tudi ne moreš živeti. Vemo, kako je tam. Grozljivo. Nočemo, da greš. Kaj ne, punce? Je to ja ali ne?
Saj ne morem verjeti. Flora se je samo pripravljala na izpit. Saj se vse učimo, Blum, ampak ko se me učimo, ji ne uničujemo oblek. Niti je ne davimo. Dajte no, ne bodite tako stroge. Florin izpit se hitro bliža in... jaz sem ji obljubila, da ji bom pomagala in tam, odkudar sem jaz doma, obljuba nekaj velja. Kar ne morem verjeti. Nisem si mislila, da mi boste sledile sem. Ja, jaz tudi ne. Nismo mogli dovoliti, da se sama potikaš po močvirju. Včasih se malo jezijo nate, ampak vseeno te imajo rade. Kakorkoli, upam, da tole taborjenje ne bo predolgo trajalo. Če mi boste pomagali poiskati čarobno rožo, ne bo dolgo. Poglejte, to je vesela gladiola. Lepa roža, si prepričana, da raste v tem močvirju? Seveda, ekosistem tega močvirja je zelo raznolik. In kaj ti bo ta roža? Esenca vesele gladiole je protistrup za čarovniški urok žalosti. No prav, kaj potem še čakamo? Poiščimo to rožo, da bomo šli lahko še čim prej nazaj. Ne bo tako preprosto, zelo plašna roža je. Ne pusti se kar tako utrgati. Ne reci, da ji bomo morali pregovoriti, da bo šla sama z nami. Rožki hodijo, imam vrh glave. Samo prosile jo bomo, da razprostre en cvetni list. Potem bomo porabile kapljico mešanice, ki je moj izum. Poglejte zdaj. Kako hitro? Naredim lahko neskončno število umetnih cvetnih listov? Enkratno, potem pa začnimo, kar hitro. Hiko, počakaj tu, prav? V močvirju se sam ne bi znašel. Lahko še jaz, obljubim, da ne bom šla nikamor. Častna Vilinska. Daj no, Stela, se že pritožuješ? Kdo se pritožuje? Samo nekaj sem vprašala, saj bomo potem šli takoj nazaj, kaj ne? Stela! O ne! Zakaj so močvirja tako zelo... Močvirnata? Neprimerna pripomba, Musa! Tako kot tvoja obleka, za božjo voljo. V močvirju smo, ne na modni reviji. Kaj potem, če smo v močvirju? Vingstica je vedno vingstica in tudi... Stela! Tamle je. Je vse v redu, Stela? Ne, nič ni v redu. Utrujena sem, umazana in noge mi bodo zdaj odpadle. Ko bi vsaj že našli te tvoje trapaste rože. Tiho! Ne, tiho pa že ne bom. Rekla si, da jim bomo našli in... Poglej, Stela, tam v vodi. Wow, kako sta lepi. Ja, in tako majhni. Kopna vidja hitro stran. Ne, počakajte, prosim. Nič vama nočemo. Vajne prijateljice smo in potrebujemo pomoč. Res prečudovit kraj. Kako lepe rože, vse te lilije, gladiole. Vodni nimfi sta imeli prav, da so nas pripeljali sem. Verjamem, da bomo tukaj našli, kar iščemo. Kaj pa je, Stela? Poglejte tisto, tam v vodi. Pomanjšano mestece je. Kako razburljivo. Vodne nimfe živijo v zračnih mehurčkih pod listi lokvanja. Nočemo biti ljude ali kar podobnega, ampak naleteli smo na manjšo težavico. Veste, ne moremo vas povabiti k nam domov. Prevelike ste, nimamo toliko prostora. Ampak naša kraljica bi vas rada spoznala, kar za nama. Zelo smo vesele vašega obiska. Veste, nimamo jih prav veliko krat. Hvala za toplo dobrodošlico vaše... Naj rečem vaše malo čanstvo namesto veličanstvo? Gnada, poskusi z vaša gnada. Očitno je za vami dolga pot, videti ste utrujene, vam lahko ponudimo krepčilo. Pravzaprav si najbolj želimo, da bi se dotaknile cvetnega lista vesele gladiole. Smemo? Seveda smete. Vidim, da imate zelo spoštljiv odnos do narave. Ampak res je skoraj neverjetno, da vas še nihče ni videl. Ne kažemo se preveč. Vemo, kam se moramo skriti, če je treba. Ker jih sicer bolj malo zaide sem, gotovo obstaja razlog. Ste že slišali za tako imenovano veliko pošast črnega otoka? V bližini živi pošast?
Tako je, na našo nesrečo. Če pogledate tjale, se za tistim pasom megle sredi močvirja skriva otok. In v globoki podvodni votlini tega otoka prebiva ta grozljivi stvor. Orjaško hudobno bitje je, ki vsak dan grozi mojim nimfam. Zakaj se ne preselite kam drugam? Naše preživetje je odvisno od rastline imenovane ksilit, ki raste samo na tem otoku. Z veliko mero potrpljenja iz ksilita naredimo čvrst, prozoren material. In iz njega naredimo mehurčke, v katerih živimo. Brez ksilita bi morali živeti nad vodo, kjer bi nas ogrožali plenilci, ampak zaradi otoške pošasti zelo težko nabiramo listje ksilita. Vsake toliko časa gre ena od nas na otok, da prinese vsaj en list. Tokrat je bila na vrsti Lusis. In kaj je narobe? Se ji je kaj zgodilo? Ni se vrnila. Kako strašno. To je naša usoda. Že kar nekaj časa živimo tako. No, jaz pa mislim, da je skrajni čas, da se to spremeni. Smo pripravljene? Ti samo reci, Bloom. Čudovito. Ste slišali to? Ne, jaz nisem. Veste, malo sem premišljevala. Kraljica je rekla, da je pošast orjaška. Ampak zanje smo tudi me orjaške. To pomeni, da je pošast kakšne srednje velikosti, kaj ne? Meni se zdi logično. Kaj pa je? No, kaj? Mogoče pa ni več. Ne! O, ne! Upsi! Kam je šla? Krasno! Kaj pa zdaj? Odgovor je jasen. Rešiti moramo muso. Ja, ampak kako? V vodi nismo najbolj domače. Lahko bi uporabile zračne mehurčke, tako kot jih vodne nimfe. Pameten predlog. Smo pripravljene? Vedno! In še zadnji popravek. Lux Luminus. Se kaj vidi? Tam spodaj, prav na dnu. V votlino je šla. Za njo. Kaj se dogaja? Ven moramo, takoj! Tole je šlo kar preveč za las. Kje pravzaprav smo? Prvič sem tukaj. Ne vem, ampak najbrž smo na otoku. Če to drži, potem moramo dobro odpreti oči. Zakaj? Pošast je šla, kaj ne? Nimamo se več česa bati. Pošast ni šla, samo v votlino se je skrila. Flora, veš, katera drevesa so to? Mislim, da so rdeče vrbe. Hecno, kako je zehanje nalazljivo, kaj? Zdi se, da so drevesa posajena v določenem vrstnem redu. To je značilno zanje. Rastejo v spirali okrog svojega vodje. Drevesa imajo vodjo. Zanimivo. Kot bi rasla tako, da nas bodo pripeljala naravnost do vodje. Kako lepo je tukaj, kaj ne? In tiho, slišite ptičje petje? Jaz ne. Saj, se vam ne zdi to čudno? Ne, meni sploh ne.
Kako lepo diši. Res je nekakšen von. Analizirala bom sestavo. Ne, kaj takega. Uspavalni plin je. Punce, punce! In te z mahom poraščene skale so kot udobne blazine, tako so mehke. Ne dihaj, Stela. Ne smeš dihati. Ne. Zbudi se, Stela. Ne zapiraj oči. Ja, že prav. Nastavi budilko za ob 7. Flora, Musa, o ne. Zbudite se, samo zaspati ne smete, prosim. Daj no, Tekna, tako smo zaspane. Ja, daj nam malo miru. Tekna, Bloom. moram ostati budna. Pogled tja, Tekna. Mislim, da je to drevesni vodja. Tisti, o katerem je govorila Flora. Poglej travnik, vse živali spijo. In tam pod vrbo, tisto je najbrž mala Lucis. Bloom. Žal mi je, Tekna. Jaz... Naredila bom kisikov mehurček. Še majhna odprtina, da bo šel plin lahko ven. Hvala, Tekna. Bloom, dobrodošla spet med budnimi. Vrba je kriva. Ta strupeni von, vrba ga oddaja. Potem pa hitro na delo. No, jaz, kje pa sem? Kaj se je zgodilo? Ugasnite luči, budilka še ni zvonila. Spravite tega žužka z mene, hitro, dajte že. Pomiri se, Stela, samo majhna žuželka je. Kako gadno! Posrečilo se je, očitno so vse več kot budne. Pa ne samo one, poglej, budijo se tudi živali. Spet smo z vama. Krasno, pomagajte nama povečati zračni mehurček. Lucy, si kaj ne? Ja, tudi jaz vem, kdo ste vi. Neskončno sem vam hvaležna, ker ste me Ampak, zbudile. kako veš, kdo smo? Ves čas, ko sem spala, sem bila telepatsko povezana z okolico. Zato sem vedela, da prihajate. Pošast! Ne, ni tako, kot mislite. Pošast ne prihaja. Pošast je že tukaj. Žal mi je, ne razumem. Pa še boš. Prav v tem trenutku smo vse na vrhu pošasti. Kot sem že povedala, sem bila med spanjem z mislimi povezana z okolico in tako sem izvedela resnico. Otok je v resnici gromozanska speča želva, ki hodi v spanju in za vse je kriva rdeča vrba. In pošast v votlini ni nič drugega kot želvja glava, ki se skriva v svoj oklep. In bobnenje, ki smo ga čutile, je nastalo, ker se je želva začela premikati. No, če vse to drži, pomeni, da smo želvo končno zbudile. Ne, nažalost vas čarobni mehurček pokriva samo delček njenega orjaškega oklepa. Božica hodi v spanju in to že leta in leta. Ko bomo odšle, bo zaščitni mehurček izginil in vse bo tako, kot je bilo prej. Kaj spet? Pazite! Zmešalo se mu je. Tina, dloga grda, spremenila te bom v bonsai, bo že videl. Naj ti izuči, da se ne smeš spravljati na manjše od sebe. Seveda, korenine, tam je treba udariti, pod zemljo. Uspelo nama je! Ja, želvo so rešili v roka. Še ena zmaga za Winxice! Zrak je spet čist. Slišite ta čudoviti zvok? Ptičje petje, zdaj se ga sliši. Ne, prijateljica, v mislih imam tisti glasnejši zvok, zvok narave, ki se prebuja. Naša hvaležnost je brezmejna. Nazaj ste pripeljali našo drago Lucis in nas rešile večnega strahu. Mimo grede, ko smo že pri pošasti oziroma želvi, kaj pa zdaj z njo? Ja, le poglejte, v močvirje. Hej, saj se premika!
Bolj popolževo sicer, ampak premika se pa le. Želva je zdaj svobodna in se podaja na pot, ki jo je namenilo življenje. Ampak kaj bo zdaj z vami? Rekli ste, da ksilic raste samo na želvjem oklepu. Preden je odšla, nam je želva dovolila, da naberemo čim več listja. Nekaj časa nam ne bo hudega. Ksilic smo hoteli nasaditi tudi na naši zemlji, vendar ni šlo. Prej ali slej nam bo listja zmanjkalo. Naj bo, kot hoče mati narava. Počakajte malo, tudi mati narava včasih potrebuje manjšo spodbudo. Kaj pa iščeš, Flora? Kapljice za hitro rast. Se spomnite mojih čarobnih kapljic? Zdaj pa dobro glejte. Prečudovito. Bravo, Flora! Sijajno. Boste zdaj dovolili, da v vaših sobah opravlja preizkuse? No, jaz. Glede na to, čemur smo bili ravno kar priča, mislim, da bi bilo res prav. Nič ne skrbite, obljubim, da mi bo odslej dovolj prostor, ki ga imam sama na voljo. Drage moje, res smo vam hvaležne za vse, kar ste storile za nas. V dokaz naše hvaležnosti ti podarjamo tole, Flora. Vesela gladiola! Dovolila je, da jo utrgamo zate. Ve, da boš lepo ravnala z njo. Takoj, ko pridem domov, jo bom posadila v najboljšo zemljo. Krasno, Flora. Tako bo za izpit spet dobila lepo oceno. Hvala, Blum. In jutri si ti na vrsti, kaj ne, Stella? O, ne. Ha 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 ha!